Že slišali za Vipavska brda, ki se dvigajo nad Vipavsko dolino in se že spogledujejo s krasom? En delček moje Slovenije je moja rojstna vas Planina, nad Ajdovščino, ki je del teh brd. Smo skoraj 400 metrov visoko in zato je izziv za pohodnike in kolesarje. Za vite poti pa vabijo motoriste in vse, ki radi raziskujejo še tisto onkraj znanega. Pri nas zdaj zorijo češnje in marelice, najbolj smo ponosni na vino, še posebej na pinelo in zelen. Kar nekaj odličnih vinarjev vas vabi v svoje kleti in zdaj je čas, da nas obiščete, da skupaj uživamo življenje, ki je tako preprosto in tako lepo.